Lepo pozdravljeni. Če ste v zadnjih dneh prebirali časopise, ste brško ne naleteli na naslove, kot so Most Wanted Matjaž, no članek pod tem naslovom je zapisala kolegica Mateja Celin za Delo, ali recimo naslov Se letališče Slovigradec po 60 letih zapira. Ta članek je bilo moč prebrati na spletu, torej na spletnem časopisu koroškenovice.si. No, Matjaža Zanoškarja tudi sama nisem dobila na telefon, kar pomeni, da je še vedno Most Wanted, sem pa govorila z direktorjem aerodroma Slovigradec. Pa mi dovolite, da vam na samem začetku naredim torej nek kratek povzetek. Torej, na spletu je bilo moč prebrati besedilo Damjana Cehnerja, torej direktorja Aviofana d.o., kjer leta pove oziroma natančno napiše, da je 5. decembra prejel torej pisno obvestilo strani večinskega lastnika aerodroma Slovigradec in sicer, da s 1. januarjem 2015 enostransko zapira letališče za vso letalsko dejavnost. No in podobno obvestilo bi naj prejel tudi koroški aeroklub Slovigradec. Kot rečeno na začetku, klicala sem gospoda Dušana Zakršnika, direktorja aerodroma Slovigradec, ki mi je potrdil, da se s 1. januarjem dejansko zapira letališka dejavnost in sicer zaradi neizpolnitve pogodbenih obveznosti, zaradi nerentabilnosti in ne nazadnje tudi zaradi pomankanja vizije. Istočasno pa mi je gospod Zakršnik zaupal, da se v tem trenutku že iščejo torej boljši najemniki, med njimi, med potencialnimi je menda še vedno podjetje Red Bull. Kaj pa poreče na vse skupaj gospod Cehner, torej ustanovitelj Aviofana, navajam ga dobesedno, torej sprašuje se, kako smo lahko šli tako daleč, da se uniči vse, kar so ustvarjali naši letalski predhodniki in kar je neprekinjeno delovalo zadnjih 60 let. No, jezni pa niso zgolj ljubitelji letalstva, temveč tudi mladi Slovenjgračani, ki že dalj časa želijo in po novem tudi zahtevajo prostor zase. V tem trenutku celo s peticijo. Torej, mladi ste se združili in zbirate podpise. Torej, najprej, kdo je inicijator te peticije, torej teh podpisov in seveda zakaj? Inicijator tega gibanja, ki je bilo nekako že malo potrebno, smo predvsem mladi, tam nekje med 20 pa 30, trenutno nas je skupina 30 ljudi, večinoma Slovenjgračanov in iz okolice, ki pač predvsem želimo najti nek prostor in neko možnost, da se organizira dodatno dogajanje, ki ga po našem mnenju v naši občini primankuje. Torej, želite konkretno, če sva čisto konkretna, najti prostor za mlade, seveda vas moramo povprašati, zakaj menite, da obstoječa infrastruktura, torej govorim konkretno o Mladinskem kulturnem centru v Slovenjgradcu na Ozarah, ni primerna za mlade? Prvo kot prvo, sama stavba in prostori, se po pogovoru, to ne govorim svoje osebne stališče, ampak kako sem opažal mnenja, niso že po samem estetskem izgledu, niso všeč mladim. Drugo kot drugo je namen postal nekaj čist drugega kot organizacija koncertov in predvsem kakršnih koli alternativnih delavnic, ampak kot vemo je ogromno teh sejnih kongresov in podobnega v spodnjih prostorih. Sam prostor sicer je imel neke koncerte, in dogodke, vendar je tega precej malo in nam se zdi, da s tem, ko sprožimo to inicijacijo, še vedno upamo, da bo več tega v obstoječem MKC-ju, sami bomo pa še poizkusili več tega narediti v drugem prostoru. Pa imate morda že kakšen prostor, recimo v tem trenutku nagledan, čisto po domače rečeno? Ja, trenutno smo šli na najbolj očitno možno izbero, ki je stari MKC na Celski, kjer bi poskušali pridobiti nekako v dogovoru z občino možnost, da občasno, kadar imamo idejo in kadar imamo neko zamisel, koga bi gostili, da naredimo koncert, prireditev, delavnico, literarni večer, karkoli podobnega, karkoli kreativnega in zanimivega. Če se vrneva nazaj na podpise, torej koliko podpisov potrebujete in seveda kakšna je nadaljna pot s temi podpisi, oziroma morda še prej, če mi dovolite vprašanje, ali odgovorni na mestni občini torej sploh vedo, da mladi Slovenjgračani želite nek prostor za alternativno kulturo, če temu lahko tako rečem?
Ja, gibanju sem sam bil povabljen zraven in so se že pogovarjali z zvezo društev in z samim županom. So odprti za predloge, bodo poslušali. Trenutno smo v fazi pripravljanja predstavitve županu. Bomo predstavili cel program, vse točke. Tako da, če bomo to dobro upravili in če sklenemo neke kompromise in najdemo konkretne rešitve, je to, kar se pa podpisal tiče, jih zbiramo. Zbiramo peticijo za pridobitev samega prostora in jih želimo predložiti zgolj kot nek dodatni dokaz, kot argument, koliko ljudi stoji za tem in podpira to idejo in potrebo po nekem dodatnem prostoru. Trenutno imamo zbranih okrog 100 podpisov, ne vem točne številke, ampak stvar je zaenkrat obešena v čajnici, v mestu, v čajnici peč in je vsak vabljen, da pride podpisati in podpreti samo idejo in gibanje. Še zadnje vprašanje, torej, kaj predvidevate, boste mladi Slovengračani torej dobili nov prostor, vas bo župan in ne nazadnje tudi vsi svetniki mestne občine Slovengradec uslišali oziroma slišali vašo težnjo, ki ne nazadnje traja že kar nekaj časa mimo tega gibanja, ki se recimo zdaj v tem trenutku torej na nek način šele izpostavlja? Ja, težnja je že dolga, se gibanje rezultati težnje. Jaz mislim, da je vse možno. Ne? Zdaj, glede na to, da je res precej ljudi, ki podpira to, je skoraj, da bo težko županu in drugim odkloniti samo idejo. Ne? Drugo pa je, koliko se bo to realiziralo, nek support bo potreben v smislu pridobitve prostora in da ni vse na nas, da iz lastnega žepa ne vem, plačujemo neke ogromne stroške za najemnino. Tako da, koliko bojo nam pomagali pri tem, je predvsem odvisno tega, ali bodo zagotovili neko osnovno infrastrukturo, sam prostor, da lahko organiziramo te dogodke v njema. Ne. Torej, konkretno, podpisati se je moč v čajnici peč v tem trenutku, morda še preko spleta. Preko spleta bomo zagnali te najbolj uporabne socialna omrežja, kjer bomo informirali in širili našo idejo. Hvala lepa in seveda obilo sreče. Hvala tudi vam, vsi vabljeni, da sodelujete. No, seveda sem poklicala tudi župana mestne občine Slovengradec, ki vse pravkar slišano komentira takole navajenega dobesedno. Nepotrebno je zbirati podpise, saj so vsakemu, ki pride, vrata odprta. Ampak prišel do tega trenutka ni nišče. Vsi mladi, ki želijo nekaj delati, ne pridejo in mi to povedo. Prostor jim z veseljem odstopimo, poleg tega finančno podpiramo tudi različne programe za mlade. No, že v prejšnjo daj sem vas obveščala, da se letos na Ravna na Koroškem obeležuje 50-letnica prvega simpozija Forma Vive. No, in v pol stoletja je tako nastalo kar 33 javno postavljenih skulptur, v okviru letošnjega simpozija pa bodo nastale še 3 nove. Kdo so umetniki? Naj povem to, da je že v samem osnovi šlo za idejo, da se tukaj vzpostavi neka mednarodna ekipa umetnikov. Kar je v bistvu tudi glede na predloge se zelo lepo izšlo, kajti izbrani so bili iz, bom rekla, okoli 20 predlogov trije umetniki in sicer naj začnem z prvim tega, ki smo ga že postavili. Johannes Vogel je nemški umetnik, ki je izdelal predlog za skulpturo Meteor, ki že tudi stoji. Potem Gorki Žuvela, to je hrvaški zelo priznan umetnik, skulptura se imenuje 20. stoletje dež, mislim, da bo za takrat tamkajšnje sprehajalce zelo zanimiva. In pa slovenski umetnik Tobias Putrih, ki pa bo spomladi postavil skulpturo z imenom stanovanja.
No, preden vas povabim, da se ogledate utrinke postavitve druge skulpture, naj povem, da projekt Ravne, torej mesto Forma Vive, poleg izvedbe letošnjega simpozija, nadaljne obnove skulptur teh že obstoječih in ureditve njihove okolice, predvideva tudi postavitve infotable, izdaje kataloga in zloženke, izdajo celostne grafične podobe ter ne nazadnje tudi tisk promocijskega materiala. Ob vsem tem pa še nadaljni razvoj in trženje tega turističnega produkta. Bravo, Ravne! Naj povem le še to, celoten projekt je vreden slabih 160 tisoč evrov, od tega je kar 104 tisoč evrov evropskih sredstev. No, kar nekoliko hinavsko se mi zdi, če sem čisto iskrena, ob vseh novicah in vseh dogodkih, ki vedno znova bremenijo nas male ljudi, govoriti o veselem decembru, ko pa je človek vesel, če lahko konec meseca plača vse položnice. A vendarle, veseli december razumem kot možnost odklopa, kot nabor za novo energijo. Zato sem obiskala turistično informatorko v Slovengradcu, ki mi je nanizala vrsto dogodkov, seveda brezplačnih. No, mesec december je res čas, ko ljudje nekako poskušajo pozabiti na vse težave, ki so jih imeli med letom in se tudi več družijo in tudi obiskujejo več prireditev. Zaradi tega se v tem mesecu tudi v Slovengradcu zvrsti vedno večje število prireditev, še posebej teh prazničnih, ki so namenjene temu, da se ljudje recimo nakupijo darila in se družijo s prijatelji. V Slovengradcu smo letos pripravili prireditve na Trgu Svobode, tako kot je običajno, in sicer se bodo bolj zgoščeno začele odvijati v soboto 20. septembra, ko se bo začel božično novoletni sejem. Ta sejem bo potekal tudi še v ponedeljek 22. in pa v torek 23. decembra. Ob sejmu bodo seveda številne spremljevalne prireditve, namenjene tako starejšim obiskovalcem, kot seveda tudi otrokom v prvi vrsti. In sicer bo v soboto zanimivo dogajanje pripravilo turistično društvo Slovengradec, ki bo organiziralo veliko domačo klobasarijado. Torej na Trgu Svobode se bodo kuhale klobase in pa seveda tudi kurjanje lesene peči, kar so začeli v lanskem letu. Kasneje pa se bo zvrstil tudi koncert božičnih pesmi moškega pevskega zbora Gradiški fantje. Dopoldne bodo na sejmu sodelovali tudi kmetje, ki drugače sodelujejo na kmečki tržnici in tudi oni bodo pripravili razne, torej ta zavod Slokova bo pripravil razne ustvarjalne delavnice na temo veselega decembra. No, dogajanje bo tudi v ponedeljek in v torek, poleg sejma, in sicer v ponedeljek bo mešani pevski zbor Carinthia Cantat pripravil za kuhan koncert, tudi to je že nekako postalo tradicionalno in letos smo to prireditev vključili v sklop sejma. V torek pa bo otroke obiskal Božiček z otroško predstavo, na koncu pa bodo svoj glasbeni program prispevali tudi učenci in učenke glasbene šole Grido. Vsak dan bodo na Trgu Svobode v sklopu sejma tudi zabavne ustvarjalnice za otroke in pač nekako bi radi, da bi čim več ljudi obiskalo sejem, se udeležilo teh prireditev in tudi pomagalo ne nazadnje rokodelcem in kmetijam, ki jih mi na sejem povabimo, da prodajo pač več in več svojih izdelkov. Ne vas vprašam glede sejma, zakaj traja zgolj 3 dni? Ste razmišljali, da bi recimo sejem trajal vse tja do novega leta? Zdaj sejem v bistvu ni tak
kramarski sejem, tako kot so recimo trije tradicionalni sejmi, ki jih imamo in v bistvu tudi ne vabimo prodajalcev iz cele Slovenije, ampak bolj ali manj rokodelce iz Koroške, potem ponudnike gostinskih storitev, kmetije. Dejstvo je, da se na Koroškem zvrsti kar nekaj teh sejmov in se v bistvu ti prodajalci nekako tudi vključijo v sejme v posameznih krajih in tudi nimajo interesa, da bi dal časa bili na trgu. Je pa letos neka novost in sicer nabavili smo nekaj hišk zaprtih, torej ne samo stojnic in v prihodnosti načrtujemo, da bo možno s temi hiškami sejem imeti tudi dalj časa. Ne nazadnje je december čas, ko je mrzlo in je težko ob stojnicah vsak dan biti na prostem v tem vremenu. Torej, te hiške bodo postavljene po glavnem trgu ali kako, če sem pravilno razumela? Letos bodo hiške postavljene na Trgu Svobode v sklopu sejma, kasneje pa bo to seveda na tržnici, kjer se že sedaj odvijajo sobotne tržnice, ki se bodo nadaljevale tudi celo zimo in bodo te hiške nekako neka popestritev tega dogajanja na slovenjgraški tržnici. Torej, govorimo o teh lesenih hiškah, teh klasičnih? O lesenih zaprtih hiškah, kjer je možno potem tudi recimo ponujati kulinarične dobrote, kaj tam pripravljati. Torej niso te klasične odprte stojnice. Prekinila sem vas z vprašanjem glede sejma, torej kaj v nadaljevanju? No, sejem seveda ne bo edina stvar, ki se bo v tem mesecu dogajala tu v mestu. Tudi posamezne druge institucije pripravljajo razne prireditve, recimo Kulturni dom se vsako leto vključi v decembrske dogajanje s številnimi predstavami za otroke, potem zanimivimi gledališkimi predstavami, kinosporedom tudi za odrasle. Potem razne ustvarjalne delavnice potekajo že tudi v Koroškem pokrajinskem muzeju in Koroški galeriji likovnih umetnosti. Potem program pripravijo seveda tudi posamezni lokali, ki so v mestnem jedru, tako da v bistvu se bo skozi ves mesec dogajalo v mestu. Še posebej pa seveda na zadnji dan, 31. decembra, ko bo že tradicionalno potekalo silvestrovanje na prostem, tudi na Trgu Svobode, predtem pa seveda še obisk dedka Mraza ob 17. uri popoldne, ki je postal tudi zelo dobra in priljubljena preditev predvsem od otroci tu iz Slovenjgradca. Morda še kakšen informacija recimo sploh za ta zadnji silvestrski dan? Torej na Silvestrovo se bo dogajanje začelo okrog 22. ure. Leto smo v goste povabili pevko Aljo z spremljevalno skupino in sem prepričana, da bo pripravila dobro zabavo. Po polnoči pa bo na mesto ognjemeta na ogled tudi atraktiven laser show. Za vse te dogodke, katere ste mi pravkar našteli, torej organizira jih mestna občina Slovenjgradec, koliko je dejansko finančnih stroškov, kakšen je finančni zalogaj za vse našteto, mimo kulturnega doma seveda? Torej, te prireditve, ki se odvijajo na prostem na Trgu Svobode, organizira res mestna občina Slovenjgradec v sodelovanju z javnim zavodom Spotur in letos tudi z zunanjim soorganizatorjem Jaga Babo, ki bo prispeval ta programski del prireditev. Zdaj, finančni vložek je približno enak, kot je bil lansko leto, okrog 10.000 evrov občina nameni za vse te prireditve, ki se odvijajo v sklopu Veselega decembra. Ekološko društvo Slovenjgradec je na svojem spletnem portalu zapisalo: globalizacija je med drugim marsikje povzročila, da se ljudje bolj usmerjajo v domače okolje. Nihče se ne bo namesto nas potrudil obdržati našo kulturo, našo regijo in naš domači kraj. Če se bo komu zahotelo, bo lahko pristavil kamenček v mozaiku Mislim globalno, kupujem in delujem lokalno in bo lahko del svojega denarja, ki je namenjen praznikom in darilom, usmeril k našim predelovalcem in umetnikom. Artko bo predstavil najmanj 9 stojnic naših ustvarjalcev. Ekološko društvo Slovenjgradec pa bo odprlo tovarno veselja. Brezplačno bomo zavijali darila, kupljena na stojnicah. To soboto ste torej vabljeni iz strani ekološkega društva na kmečko tržnico v Slovenjgradcu, ki se je, bodimo iskreni, ravno zaradi vztrajnosti in aktivnosti parih samcatih posameznikov že dodobra zasidrala v našo zavest. Zdaj v tem trenutku pa vas vabim, da si pogledamo, kako je bilo na kmečki tržnici preteklo soboto. Thank you.
No, čisto za konec pa še v gostinsko šolo v Slovengradcu, kjer so pripravili italijanski večer. Dogodek smo pripravili v okviru strokovne ekskurzije v Italijo, kako smo se odpravili konec oktobra. Predstavili vam bomo lepote in dogodivščine, ki smo jih doživeli v Italiji. In ker velik del naših učnih kur predstavlja strokovni buk, vam bomo povedali tudi nekaj o strokovnem delu. Hvala za vašo pozornost, vidimo se čez natanko teden dni. Do takrat pazite nase in seveda srečno!